poslanstvo raziskovalke ni samo poslanstvo, ampak je način življenja. Da enostavno ne moreš izključiti, da se ideje porojevajo tudi takrat ob kuhalnici, ob čisto drugih, ob delu na zemlji, na vrtu. In da bomo današnji prijetni večer, tisti, ki ste bili že lani z nami, veste, kako to poteka, tako da jaz sami gosti ne bom posebej predstavljala, ker verjamem, da ste se vi na to pripravili. Tako da vsem skupaj želim en uspešen večer in pričnimo. Hvala. Mi dve so prvi. Pozdravljeni na izviru Bistre, ki sva ga se sogovornico spoznali tekom najinih terenskih dni, kjer smo opazovali jamske živali, ki jih naplavi kraški izvir na površje. Moja sogovornica je profesor dr. Maja Rupnik, mikrobiologinja, ki ima delovnik razdeljen med Nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano, ena institucija, in pa med Medicinsko fakulteto Univerze v Mariboru, druga institucija, kjer je predstojnica katedre za mikrobiologijo. Na obeh institucijah je vodja projektov, je prejemnica Zoisovega priznanja in nagrad za znanstveno raziskovalno delo v tujini. Osnovno in srednjo šolo je zaključila v Mariboru, študirala je na oddelku za biologijo Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani, kjer je nadaljevala podiplomski študij kot mlada raziskovalka. Nato je nadaljevala znanstveno raziskovalno delo kot prejemnica von Humboldtove štipendije in kot zasebna raziskovalka v Nemčiji. Z ustanovitvijo Medicinske fakultete Univerze v Mariboru pa se je vrnila k nam. Začela bo še malo, za predstavitev ima dva sina, ukvarja se s tajčijem in pa ob sobotah obiskuje knjižnico. Začela bom s klasičnim vprašanjem, pa nekaj veti še bo. Kaj te je prepričala, da si nadaljevala s podiplomskim študijem, da si stopila na pot znanstvenice, na pot, ki jo večinoma lažje izpeljajo moški? Hkrati mene in vse navzoče zanima, kako si uskladila življenje mlade družine in raziskovalnega dela v tujini. Prosila bi, če lahko opišeš oziroma obudiš spomin na delovni dan v nemškem laboratoriju in hkratno vzgojo in njego malčkov. Kakšen je položaj žensk raziskovalk v nemških laboratoriju? Dosti vprašanj. Dosti vprašanj. Prve klasične bova zelo na hitro preleteli, zato ker so odgovori zelo preprosti. V bistvu ni nekega posebnega razloga, da bo pot takšna, kot je bila, oziroma da bo pot to smer, je bilo samo po sebi jasno. Sploh ni bilo drugih opcij, nikoli v naboru. Potem, tudi ko sem razmišljala o tem, da bo v bistvu pot šla v znanost, ni bilo v okolju, kjer sem jaz odraščala v Sloveniji, ni bilo nikoli težava, ni bilo nikoli videti, da bo to za žensko bolj težavno kot za moškega. Tako da to tudi ni bila moja, nikoli nekje v mojem razmišljanju. Je pa res, da potem, ko se pa karieri začela priključevati družina, so se začele kazati tudi razlike in je postalo vse skupaj bolj zahtevno. In v tem vprašanju bi se jaz več najraje omejila na tisti nemški del, ker se mi zdi, da je krivito zovem takrat tak šok, ko sem jaz prišla v to Nemčijo. Jaz sem Nemčijo poznala odprej, ker sem pol leta že živela in delala v Nemčiji v znanosti. In potem smo prišli v situacijo, ko bi se morala cela družina zaradi službe, ki jo takrat ni mož dobil v Nemčiji, preseliti v Nemčijo. In ko smo prišli tja, je to bil čisto drugačen svet kot Sloveniji. Tam pa res obstaja, je pred 16 leti res obstajala razlika ženska in moški. In tam je bil prvi šok za nas, da ni bilo vrtca. Vrtca ni. Vrtca, ki bi delal do treh,
je bilo izjemno težko dobiti. In smo dobili vrtec, kjer je bilo treba otroku vsak dan skuhati kosilo. Kakšen vrtec je potem to, če moram jaz zjutraj ob 6 vstati in kuhati kosilo, recimo. Ne? To je bila ena taka stvar. Druga stvar, jaz sem v Nemčiji, recimo s premori, živela 4 leta. Jaz v 4 letih pa smo živeli v enem kraju, se imenuje Göttingen, ki je izjemno univerzitetno mesto, ima 4 velike Max Plancke, ima ogromno inštitutov, ima zelo močno univerzo. V 4 letih ne vem, če sem spoznala več kot 5 žensk, ki bi imele oboje, ki bi imele normalno družino in kariero. Videla sem pa ogromno, ogromno žensk, ki so imele zveze na daljavo, ki so bile potem v letih, ko se je bilo treba odločiti počasi za družino, in so bile v precefu in niso vedele, zakaj se bodo odločile in na kak način se bodo odločile. Tega sem pa videla ogromno. In zame, ki sem prišla iz našega okolja, je bil to šok, ki ga do danes po 20 letih še nisem predelala. In je to mogoče najbolj zanimiva, najbolj zanimiva trinek iz vseh teh vprašanj. Ja. Tudi ni bilo enostavno zjutraj kuhati, pa otroke v vrtec, pa laboratorijo delati. Ja, ampak tisto vse gre. Ne? Tisto je bilo eno obdobje, ko je bilo zelo aktivno, kjer je bil delavnik dolg po 14-16 ur, ampak je bilo to normalno. Ne? Ampak to ne more trajati leta, to lahko traja pol leta ali pa za razmaki eno leto in potem vidiš tudi rezultate in so ti rezultati nagrada. Tisti čas v Nemčiji, po eni strani je bil zelo aktiven, zelo lep, zato ker je bilo znanstveno okolje zelo spodbudno prvo leto, potem sem šla na drugo inštitucijo, ampak bil je tista širša družbena, tisto družbeno ozadje, o katerem je tudi Lučka govorila v nagovoru, je bilo pa res drugačno in res dosti manj stimulativno. Naprimer. Hvala. V predstavitvi sem omenila 2 inštituciji, na kateri delaš. Imaš raziskovalne projekte, kjer je mnogo menedžerskega dela, pisarniškega, finančnega, vodstvenega, pa še laboratorskega, tudi kaj še ostane. Ne? Hkrati pa tudi predavaš na medicinske fakulteti. Imaš družino in zadnje čase tudi nekaj časa za sebe. Kako ti uspe realizirati vse obveznosti in pomisliš kdaj, da bi ti bilo kaj olajšano, skrajšano, če bi bila drugega spola, moškega? Na najnem srečanju si omenila, da v mikrobioloških laboratorijih se čujete, da se v vaših laboratorijih se čujete za obratnim paradoksom, da moških primanjkuje. Je to mogoče zaradi načina dela, ki zahteva natančnost, potrpežljivost in pa na tvojem področju potem takem ni težav s tem ravnotežjem spolov? Ja, jaz res prihajam iz zelo specifičnega področja in v bistvu se ta, ampak mogoče bom začela na začetku tvojih vprašanj spet, ne? Včasih se zdi, kot da bi bilo kaj lažje, če bi bil drugega spola ali pa če ne bi poskušal usklajevati vsega, kar hočeš usklajevati, ampak na koncu se vse da in pomembno je in ednost na svetu, ki jih lahko damo mladim raziskovalkam, je, da vsekakor začnejo usklajevati vsa področja zelo zgodaj, ker ko si star 25 in 30 let, se da vse, kasneje pa je vse malo težje. Potem sem imela naprej še kaj. Uravnoteženost spolov v mikrobioloških laboratorijih. Pri nas smo res v situaciji, ko
prevladujejo ženske in v mikrobiologiji in biologiji in v velikem delu takšnega, bomo rekli, naravoslovja, ki ni ravno fizika ali pa matematika. Ne. Imamo res ta paradoks, da imamo zelo feminizirano okolje. In nekaj časa sem se jaz zelo aktivno ukvarjala z vprašanjem žensk v znanosti, ampak ravno zaradi tega, te moje situacije, kjer živim v takšnem zelo ženskem okolju in ne vidim tega kot težavo in se strinjam, da je potem napredovanju mogoče eno ozko grlo, ki bolj spušča moške kot ženske, spet iz razlogov, ki smo jih danes že slišali. Ampak je bilo moje mnenje, da ker je tukaj taka masa žensk, ki zdaj vstopajo na to pot, da se bo to samo po sebi nekje premaknilo in da bomo samo po sebi nekje prišli do tega, da jih bo vedno več tudi na vodilnih položajih in jih bo vedno več tudi na odločevalskih položajih. Ker jaz trenutno vidim težavo na našem področju, ni to, da se morajo ženske boriti za svoj položaj, ampak se mi zdi, da morajo ženske počasi se boriti za to, da se bo ta ženski princip začel drugače uveljavljati. Ker ima moški princip ima nekaj dobrega in nekaj slabega in ženski princip ima nekaj dobrega in nekaj slabega. In je v bistvu treba predvsem pri vodenju potem najti pravo razmerje med obojim in je to tisto, kar je meni trenutno recimo izziv ali pa vidim kot izziv za naše področje znanosti, kako v bistvu negovati žensko komponento v pravi smeri, a ne? Da ne bomo vzeli tisto preveč čustveno, pa preveč tako konkurenčno, zato ker ženska konkurenčnost je lahko strašno kruta. Ženska konkurenčnost je dosti bolj kruta kot moška konkurenčnost. In tukaj se mi zdi, da moramo ženske malo se vzgojiti. In to je tista glavna... Ja, ampak to je... Malo je širjeno, ne? Dobro, mislim, jaz To je tisto, to je trenutno izziv za področje, na katerem sem jaz. Ja. To je tako, da je dr. Kajpe že omenila, da je treba prepoznati v skupini posameznico ali pa skupino, ki je sposobna nekih vodstvenih sposobnosti in jo še dodatno učiti, motivirati in podobno, ne, da se potem utreče prave stvari. Ja. In izpostavila je pomankanje vzornic, kar je res, vzornic imamo zelo malo, ampak jih imamo. In to je kot male lučke, ne? Naprej, 1, 2, 3, 5, 10, 20, dosti, a ne? Super, ampak mora biti dosti na moški strani in mora biti enako dosti na ženski strani. Predstavila sem te tudi kot predavateljica na medicinski fakulteti in pa nekaj ur predavaš tudi na fakulteti za naravoslovje in matematiko. In tu me zanima na predavanjih in vajah na medicinski fakulteti in na dodiplomski stopni, ali opaziš mogoče kakšne razlike med spoloma pri študenti? Ali zaznaš razlike mogoče med študenti ene pa druge fakultete ali pa če še kje predavaš, če obstajajo te razlike med populacijami. In pa pri pedagoškem delu na podiplomski stopni se držiš strogo samo stroke mikrobiologije ali tudi kandidatkam kakšne življenjske nasvete, izkušnje, poveš? Ja. Če začneva pri študentskih populacijah. Študentske populacije se sigurno razlikujejo med fakultetami od študija do študija, ne? Ampak čisto detaljno to mogoče niti ni toliko tema današnjega pogovora. Ta razlika med puncami in fanti
se začuti že med študenti in je pač ta klasična razlika, ne, na vseh stopnjah. To je tista klišejska razlika, ki jo vsi poznamo in takšna pač je. Punce so dosti bolj pridne, dosti bolj urejene, fante so dosti bolj ležerni. Naučijo se pa oboje približno enako, ampak vsak na svoj način in potem tudi vsak na svoj način je sposoben to znanje prezentirati. Potem pa glede študentov, ki jih pa jaz dobim na podiplomski stopnji ali pa celo pridejo delati k meni v laboratorij, tisti so pa potem čisto posebna skupina, s tistimi se pa lahko čisto na drugačen način ukvarjaš in tam se mi zdi pa, da je res pomembno, da jim daš ne samo tisto svoje znanje, ampak tudi, da jim pokažeš en način življenja, da ga vidijo, da vzamejo tisto, kar jim je všeč, nekje druge pa vzamejo nekaj drugega, kar jim je bolj všeč. Zdaj, kot sem že prej rekla, fantov nimamo dosti, nekaj jih imamo, a ne? In jaz v bistvu zahtevam tudi od moških, da grejo na porodniški dopust. Sem zelo vesela, če kakšno od fantov pride pa reče, da mora iti na bolniško, ker je otrok bolan, a ne? Se mi zdi to čisto prav. In drugače pa zmeraj poudarjam eno in isto stvar. Kdor si želi imeti in znanost in družino, naj začne s tem čim bolj zgodaj. Ne pa si misliti, da bo najprej uredil znanstveno in karierno plat, pa šel potem urejati družinsko. Moj na svet je drugačen. Zgodaj začeti družino in peljati oboje sporedno. Ker zgodaj se to da, zgodaj jo moraš. Tako. Zato je en kapitalističen glas. Ja. Upam, da ste mladina slišala, da zgodaj začeti z družino. Velika večina tvojega dela je posvečena eni sami bakteriji, Clostridium. Stavkovno je Clostridium difficile, ki povzroča resne bolezni, potem bolnišnične okužbe, včasih je bolj pri starejših, pa sem dobrala, da tudi na drugi populacije, tudi že izven bolnišnic. Vse bolj pa se usmerja, šlag, da nisem ena bakterija, ne, na področje črevesne mikrobiote. Pa če bi nam malo predstavila pomen za širšo laično javnost mikrobiote, včasih je to bila črevesna mikroflora, zdaj pa je to črevesna mikrobiota. Tako, ja. To je res, da se zdaj naše raziskave premikajo v to smer, zato tudi dosti raje po novem govorim o tej temi. In v bistvu sem prepričana, da ste vsi že kaj slišali o teh naših črevesnih bakterijah, ker je to zdaj res izjemno moderna tematika in tudi z razlogom. In v kratkem povedano, se mi zdi, da bi bilo prav, da bi se v bistvu konstantno in stalno zavedali, da tudi če jih ne vidimo, pa v bistvu jih vidimo, takrat, ko gremo na stranišče, ne, so bakterije vse povsod z nami. Praktično je zelo malo tistih delov našega telesa ali na zunanji ali na notranji strani, ki ne bi bil naseljen. In teh bakterij in virusov, ki z nami živijo, je zelo, zelo veliko in imajo izjemno pomembno vlogo pri tem, da smo mi zdravi. Bodi si, da gre za črevesne bakterije, bodi si za kožo, bodi si za kakšno drugo področje telesa. In kar se mi zdi najpomembnejše, je recimo to, da se zavedamo, da te bakterije, ki živijo v nas, črevesne bakterije, so pravzaprav odvisne od nas. One rabijo nas za svoje preživetje, zato ker jim v bistvu dajemo hrano s tem, ki jemo. In se mi zdi zelo pomembno, da kadarkoli jeste, da se zavedate, da jeste za dva organizma, jeste zase in za svoje bakterije. In bolj
boljše, ko jih boste hranili, bolj bodo raznolike in vesele in bolj se bodo razmnožile in delale tisto, kar znajo. Kar pa znajo, je pa spet ogromno. V bistvu ni organskega sistema v našem telesu, ki ne bi bil odvisen od naših bakterij. Ne samo naš imunski sistem, ampak karkoli. Pljuča, kosti, mišice, delovanje jeter, delovanje ledvic. To je vse povezano s tem, kakšne bakterije nosite. Kako se počutite, če ste veseli, kaj si želite jesti, če se lahko učite, če se težko učite. Je vse samo odvisno od te sestave. Tako da na tem delamo zelo veliko študij, imamo eno študijo zdravih prostovoljcev, imamo potem različne obolele skupine in na zdravih prostovoljcih recimo smo odkrili nekaj, kar zdaj ni ravno šokantno odkritje, je pa spodbudno odkritje, ne? Da se razlikuje ta skupini ljudi, ki so telesno neaktivni in tisti, ki se ukvarjajo z športom, pa čeprav je to samo enkrat ali pa dvakrat na teden. Tako da tudi take stvari recimo so pomembne pri tem. Pomembno pa je seveda tudi, da je naša hrana neonesnažena, da je polna, da je zdrava, da je lokalna. Pomembno je, na splošno, v kakšnem okolju smo. Tako da z temi zadevami se veliko, to je zdaj naš glavni cilj, na katerem delamo. Zanimivo. Izvira Bistra je naplavila vodo in poljevalce kraškega podzemlja. Delo znanstvenice in mame širi naša družbo in pa naše znanje. Ali lahko napoveš, kdaj in kako po tvoje delo in delo tvojih skupin omogočilo razvoj učinkovitih zdravil oziroma preventive za preprečevanje bolezni oziroma za ohranjanje zdravja? To nas tudi financerji vprašajo vsako leto, ko prosimo za denar. Ne, tega ne morem napovedati. Mi si zmeraj želimo čim hitreje in čim boljše in čim bolj učinkovito. Včasih so rezultati hitri, včasih ne. Naš cilj je v bistvu odkriti prave kombinacije bakterij, ki bi jih lahko uporabljali kot probiotike. Naš drug cilj, ki pa je dosti bolj ambiciozen, pa je, kako uporabljati analize črevesne mikrobiote v osebnostni diagnostiki. Recimo, vsak človek ima drugačne potrebe po tem, kaj lahko je, kaj mora jesti, kaj je za njega ugodna hrana, bo drugače reagiral na zdravila, zato ker naša mikrobiota tudi razgrajuje zdravila in to je naša druga pomembna smer, v katero bi radi šli. Da bi pa do tja prišli, rabimo pa eno ogromno kontrolno skupino, da imamo rezultate sploh za čim primerjati. Tako da še leto, dve, deset, kaj takega. Cilj pa je. Ja. No, mi da se tudi prišli do najnega cilja, lahko besedo predava. Hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, posebej pa moji gosti ali pa naši gostje, profesorici in znanstvenici Ani Dolkože. Ker sem poznala znano že 30 let, namreč je študentskih let, ko so vi študirali zgodovino in geografijo na Mariborski pedagoški fakulteti, se bova tudi danes stikali še v. Za uvod oziroma predstavitev sem izbrala en delček iz oddaje z naslovom Razkošje v glavi, ki je bila posneta leta 2015, pa me si kar sposobila to predstavitev. Doktorica znanosti Ana Dolkože je univerzitetna profesorica za fizično in regionalno geografijo na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru, poleg tega pa je tudi ustanoviteljica Mednarodnega centra za ekoremediacije ter Inštituta za promocijo varstva okolja. Predava kar na 4 fakultetah v Sloveniji in tujini, gospa s 2 doktoratoma iz geografije in varstva okolja, povezuje znanost s prakso, saj jo pri delu vodi prepričanje, da mora svoje znanje prenesti v družbo. Kot znanstvenica se ukvarja z raziskavami prsti, vode in vegetacije, kot pedagoginja pa z geografijo Slovenije in regionalno geografijo Afrike in Azije.
Pri tem še posebej poudarja pomen samooskrbe in spodbujanje ljudi, da izkoristijo tisto, kar jim ponuja narava. V Dravinjski dolini je tako razvila koncept učilnice v naravi oziroma učni poligon za samooskrbo dole v občini Poljčane, ki svoje znanje predaja vsem generacijam. Razvija eko remediacije, zelene tehnologije in permakulturo kot inovativne pristope za samooskrbo ter vsem tem vključuje tudi druge. Tukaj je nanizana kar cela paleta tvojih raziskovanj in raznih raziskovalnih področji. K temu bi sama dodala še to, da si najraziskovalka 2012 po mnenju gospodarstva. Potem komunikatorica znanosti, nagrada, za katero sama praviš, da ti veliko pomeni, sicer za voljo tega, da je slovenska družba opazila, da se znanje prenaša neposredno prakso, in da si tudi nagradi Univerze v Mariboru. Ker sem pač knjižničarka, ne, sem tudi poskušala strniti tvoje delovanje z nekaj ključnimi besedami, in sicer pedogeografija, ekoremediacija, zelene tehnologije, samooskrba, permakultura, učna občina, učni poligon, inovativni pristopi, varstvo okolja, regionalna geografija, pa verjetno še kaj. S to predstavitvijo seveda spoznavamo, ko smo rekli tam, ko se sposodim ta citatka, dvojno doktorico Ano Volkože kot znanstvenico in profesorico. V našem pogovoru pa si nekako želimo razkriti tudi nekaj misli in pogledov, tvojih pogledov kot ženske v znanosti, raziskovanju, mora biti tudi kakšen drobec tvoje vloge kot ženske, žene in mame. V številnih intervjujih, ki sem jih tudi za današnji pogovor malo pregledala, pogosto izpostavljaš, da ti je veda, s katero se ukvarjaš, nekako pisana na kožo. Mladost in najstniška leta si preživljala na podeželju, kamo si se pred nekaj leti zopet vrnila, torej povezano z zemljo in naravo je bila verjetno tudi razlog, da si se odločila za študij geografije. Ja, tako je. Lepa hvala za ta uvod in en lep pozdrav. Nekako tako je, kot otrok te zaznamuje veliko stvari in dokasneje ugotoviš, morda v tistem obdobju, ko si mlad, določene stvari niti ne delaš rad, ampak se to v tebi nakopiči in ti je kasneje to ena taka pomembna dediščina, ki ti daje nadznanje, ki ga tisti, ko se to morajo naučiti, težje pridobijo. Tako da sama, kot si povedala, sem živela na podeželju, moji starši so imeli malo kmetijo, to je bil čas, ko so obstajale te male samooskrbne kmetije in sem lahko zelo hitro videla, kako si pravzaprav vse sam narediš, od kruha, pšenice, sokov, začimb do ozimnice. In pravzaprav sem to vse znala, ampak način življenja kasneje, ki me je pripeljal tudi v Avstrijo, ja sem na Dunaju potem, kar vse skupaj 10 let, celo več bila, me je od tega oddaljil. In kasneje, ko sem potem opažala te globalistične spremembe, te tudi težave povezane s propadanjem podeželja, sem nekaj ugotovila, da tisti, ki se ukvarjamo z znanostjo, ko nam je mogoče to bilo dano, sama sem hodila na podeželsko osnovno šolo in kako se spomnim, jaz nikoli nisem imela časa kaj veliko učiti, ampak bili smo skozi odlično. Tudi tu v Mariboru v srednji šoli se jaz tudi nisem imela kaj dosti časa, ker doma pridala ves čas delam. Ampak meni je bilo vse logično in jaz sem se že zdavne odločila, da hočem znanje nekje nadgraditi z novimi pristopi in ne samo ponavljati, kar so naši predniki ugotovili, ampak da moram dati nekaj več. In zato sem šla tudi razvoj teh novih področij, ampak vse bilo sem videla, da ni dovolj, če ti samo članke pišeš in v bistvu živiš neko omejeno življenje, ampak da moraš ti vstopiti kot vzor in živeti, bodi, tako sem si sama rekla, bodi potem ti tudi zdaj samo oskrbna, pokaži, kako si ljudje to lahko naredijo, tudi sooči se neposredno z vsemi težavami, ker tiste, ki imate, kako zemljo doma, veste, da je ves čas neko delo, da se nič samo ne naredi in da to nastanejo izdelki lepi, da tudi ljudje to hodijo gledati in posnemati, mora še posebej to biti nekaj dodatno. In to sem bila tako neposredno možnost prenosa, to, kar nam je mama narava dala, ne, kako zemljo imaš, a imaš dovolj vode, a se ta voda v zemlji zadržuje, zdaj imamo te podnebne spremembe tu in nič ni samo imelno, ta dolga sušna obdobja, potem nalivi poplave. Kako se s tem soočiti, da ne bo potrebno veliko kemije, veliko strojev, veliko spremljen in predvsem, da bodo mladi ljudje videli možnost življenja,
kot svoj poklic, kot neko zeleno delovno mesto. Tako da, jaz sem hotla sama skočiti v to, plavati s tem, se soočiti z vsemi težavami. Gospa Zdenka ve, je bila na tem mojem posvesku, da imaš kar neke stvari pri sebi tudi spremeniti. Okoliški ljudje so rekli, ah, na tisti zemlji nič ne raste, 100 let nišče ni kmetoval, sigurno ne bo nič. Ne? Ampak z uporabo ekoremediacije, permakulture, z temi zelenimi sistemi dvigneš vodo, jo držiš, izbereš prave sorte, si narediš banko semen, to zdržuješ, to so bolj odporne vrste. No in zdaj imamo 80%, imamo samo lastno oskrbo in to nekako predajamo te izkušnje tudi drugim. Ne? Teda, glavno se mi zdi to, da se ti ne zadovoljiš, da ti za sebe neko znanost, ne nazadnje, nimajo vsi take možnosti, ne, da pridejo do doktoratov, da so lahko v tujini, da jih Avstrija plačuje. Tako, jaz to vzamem vse kot neko izredno okoliščino, jaz sem jo znala izkoristil takrat, ampak da to potem daš prišli nazaj. In to se mi zdi nujnost v našem znanstvenih. Da si že malo odgovorila na moje naslednje vprašanje. Ja. Namreč po končanju fakulteti, ne, si se, kot si že povedala, v bistvu odločila tudi za podiplomski študij in se usmerila pravzaprav raziskovalno in znanstveno delo. Nekje sem zasledila, da si rekla, da te vegetacijska geografija že od nekdaj je vznemirjala. Prav ta termin si uporablja. Torej, verjetno je to bil tista, kar si že rekla, pot, da si se odločila za ta študij. Pa mogoče zdaj, če malo bolj natančno definiraš, zakaj pa sploh postati znanstvenica kot ženska, torej v tej povezavi, ne? Če je to igralo sploh kakšno vlogo ali ne? Ne, spol nobene vloge ni igral. Na podeželju morda je bila ta odločitev, mislim, ta odločitev moške ženska pred 50 leti dosti izrazita, ampak se mi zdi, da če ti veš, kaj hočeš, če ti, da si sposoben, pa te stvari znaš pravilno peljati v smislu, da se odločiš za pravi študij, da potem obvezno si tujini tudi, da ni meje, ki bi te ustavila. Meja si si vsak sam. Zdaj, če ti vedno najdeš neki izgovor, da se ne da, pa ti drugi ne omogočijo, pa te država uvira, potem živiš v tem prepričanju, da se nič ne da. Če pa ti veš, kaj hočeš, no in ta pojem vegetacijske geografije je pomemben meni zato, ker če vi opazujete rastline, ne, kakaj rastlina ve, kdaj razvija plod, cvet, kako se ona razvija. Ne? To je taka zelo globalna znanost in če narava sama, ki ni prebrala nobenih knjig, pa noben je naučil, vse stvari ve, zakaj potem mi s posnemanjem narave ne bi bili kos vse to uporabiti in nadgraditi. Ne? Meni se to zdaj tako pomembno, zato sem se odločila že zelo zgodaj, jaz sem še tista generacija, ko smo krave pasli zunaj, ko smo knjige skrivali, da smo se lahko spotoma učili, ja, ata vedno rekel, ne nosi knjig, ker bodo krave vse na njivi pojedle, ker ti biš knjige gledala in krave bodo potem pojedle. Jaz tudi se eno pretihotapila knjige do vozi goja na pašo in tam, a veste, imaš tako, v bistvu te omejuje sam nebo, gora, ne, nič druga in lahko si zelo postaviš, ni dobene spodbude, pravzaprav od zunaj bilo, ne, nišče se ni ukvarjal, kaj paš, ampak si si lahko vse postavil, kaj hočeš, ti živiš s to naravo, dejansko vidiš, koliko možnosti je. In takrat sem se zadala cilj, da moram ta razmerja med nebom in zemljo raziskati, da jaz to hočem in dejansko, ko si ti tako to prepričan, bo ti tako drugi vsi verjamejo. In dejansko ti potem sledijo in ti potem moraš iti naprej, ker če si to povedal, so se to zapomnili in potem ti to moraš doseči. Teda jaz sem se dosti krat sama dala obveznosti, pa da kar tako visoke in jaz zaradi drugih to hotela narediti, da ne bi rekli, da sem si premisla in potem še čas je mogoče več. Ja, tako da, jaz mislim, da ni res, a ne, tudi preteklosti, da bi spol omejal. Mislim, da so nekako bolj mogoče poteni pokazati neke sisteme, iskati nekega tretjega ključa, da smo to vedno v nas. Ja, danes pa prej na odprtje razstave, pa se že malo pokomentirali tole, tale odnos, ne, ki se ga zdaj malo izpostavlja. Zdaj, tvoja karijera se je in se še strmodila, ne, bi človek rekel. Zelo hitro si dosegla visoke znanstvene nazive, dodala bo in tudi doktorat. Tako da ima izobraževanje v tvojem življenju zelo pomembno, obsežno, časovno, bi jaz rekla, komponento. Pravzaprav je to izobraževanje, ki ga vedno nekako poudarjaš, v bistvu zaznamovalo tvoj pot. Če se spomnim najinih študentskih pogovorov, kramljan, tudi s večernim ponoči, si namreč takrat imela zelo natančno začrtno pot, torej cilj, kaj hočeš doseči.
in to vse si dosegla, ne, na nek način in doseže cilje, ki si jih zastavljaš, vendar me vse zanima, ker je danes to tema, ki se pravzaprav smo se o njej že malo pogovarjali, pa verjetno še bomo tudi po teh pogovori. Ali te na tej tvoji znanstveni poti biti znanstvenica kot ženska bila to prednost ali omejitev? Ker mogoče mi vedno govorimo o omejitvah, mogoče pa je to lahko tudi prednost. Jaz mislim, da ne prednost, ne omejitev, nič. Jaz bi absolutno izključila spol kot neki faktor. Težko bi rekla, omejitev pa mene nišče ni odgovoril. Če sem imela tako omejitev, sem se sama postavila. Da bi pa prednost imela občutek, da mi je lažje kot moškim kolegom, pa tudi mislim, da ne. Jaz mislim, da je vse v Sloveniji, lahko rečem, v tujini, pa v Avstriji na Dunaju, jaz sem na inštitutu za geografijo, doktorat delala in potem ostala precej lep put zaposlena v. Pa spol sploh ni igral nobene vloge, zato ker pa zelo smo vsa dela upravljali, vsi na teren skupaj šli, potem analizijo zemlje v laboratoriju, točno bilo, kaj kdo dela in ni bilo delo razdeljeno po spolu. Tako da se mi zdi, da to, kar jaz poznam spol, tudi zdaj, pravzaprav, kar delam, ne igra nobene vloge. In bi ta faktor izključila, torej vpliv spola na karkoli bi izključila in tem mogoče, tudi moje mnenje malenkost drugače od kolegice Lučke Bogatajeve, da ni ženska tako zapostavljena kot ženska in da če ti hočeš in si odločen, tudi dosežeš vodstvene položaje. Seveda pa zato moraš biti pripravljen se povedati mnogo čem, vložiti ogromno energije, vztrajati, ne obupati, ne se počutiti užaljeno ali pa kaj, potem pač moraš se iti to igro, tako kot športu. Mislim, da je to zelo tako dobro. Pregledala sem malo tvojo bibliografijo, vidimo, da je tvoje znanstveno raziskovalno delo zelo interdisciplinarno. In zlasti pa na nek način usmerjeno v to vseh področjih, da teorijo in znanje prenašaš in povezuješ, kar si danes tudi uvodoma izpostavila. Kot sama praviš, tudi ta termin se pogosto pojavlja pri tvojih pogovorih, to, kar živi, živiš iz sebe, ne? Da je potrebno, da je treba znanstveno odkritja poenostaviti. In da je raziskovalno delo tvoje poslanstvo. Se mi zdelo tako zanimive tri termin oziroma neke besedne zveze. Ampak kljub temu je treba, ne, ko si na neki poti, moraš vedno imeti neke nove izzive. Torej, s katerimi izzivi se ti srečuješ na znanstveni poti, ko naprej prideš nekega cilja, da dosežeš, ki so potem spet novi izzivi, ki te zopet potegne, ali samo na tistem enem delaš, to. Ali si vedno postavljaš te nove izzive, kaj jih odloča? To je zelo odlično vprašanje, resta, kar je super. A če se zadovoljiš življenju z enim področjem, grejo vse stvari tako hitro naprej, da je dejansko vsakih 7 let, naradi plačnega vlaga, da je v zakonu 7 let, ne? Vsakih 7 let je pravzaprav tisto že zastarelo. In meni je vedno izziv problemi, ki jih ima človeštvo. Ker se mi zdi, da če bo znanost raziskovala preveč vnaprej, ker veliko znanstvenih rezultatov pride do implementacije še čez dolga desetletja, da se lahko potem pojavi, kar se pojavlja, neki vakuum vmes, ko pa nimamo rešitev. Zato so meni izzivi ti, kar vsakdanji problemi, ki se pojavljajo, kot sem že omenila, ne, letošnje leto bo tako tipično za to zelo dolgo sušo, in kako pravzaprav narediti, da ne bomo zdaj popolnoma odvisni od globalnih trgov, ki tudi so doživeli in spomladi pozebo, potem poplave, Španija, Italija, ne? Te trgovinske verige, ki se oskrbujejo z teh tržišč, isto imajo težave in potem poskušajo z veliko kemije pridelati hrano, ki ne bi mi uživali, ki pa ima zelo negativne posledice, kar je kolegica Maja povedala. Torej, lahko v nekem omejenem prostoru z tudi omejenimi finančnimi sredstvi, vendar le, ostati v tem primeru nekaj samo oskrbno, imeti neka znanja, pa biti opolnomočen, da nisi odvisni od drugih. Se mi zdi, da smo se v Sloveniji v zadnjih 20 letih s temi ogromnimi trgovinami preveč prepustili, da pač kar vse kupimo, ne? Ker pač bolj poceni, pa ni treba delati, pa vedno je na razpolago. Ampak zdaj izkušnje kažejo, da ne bo tako. In da sploh pri semenjih se že kaže, da se trgovina zapira in da bomo potem zelo odvisni od tega, kaj nam bodo drugi dali. Zato je taki, tudi ostalim znanstvenim, se mi zdi, mora biti izziv, da lahko mi vsaj del znanosti živimo danes, ker človeštvo ne sme iti nazaj, torej mi se ne smemo
omejiti, energija je omejena, zemlja mena, vode mena, pač ne bomo niče se in se mi to ne zapravo, ne standard, da človeštvo dosega, mora iti naprej, ampak zato bomo mi imeti več znanja, znati, razumeti, kako naprej, ker tak je razsipni način življenja, ko se zdaj v zadnjih 10 letih razvil, nikamor ne vodi, tudi ne do osebnega zadovoljstva, da imaš 3 telefone, pa 5 računalnikov, 2 avto, na koncu tudi spod nedveno kvalitetno življenje. Ne? Na drugi strani pa veliko ljudi, ki nič ne morejo imeti. Se mi zdi, da bi tu bila ena taka pomembna vloga znanstvenika, da zna te probleme rešiti in ga prinesti do vsakdanjega človeka. Ne? Zdaj trenutno se ukvarjamo z Senegalom, Senegal je Zahodna Afrika, ne? 5 milijonov ljudi, to je ta francoska kolonija, odvisna od uvoza iz Francije, poceni hrane, hrane iz vojaških zalog, družine si pa ne znajo predelati vlastne hrane. Zdaj imamo še 3. delegacijo tu, kjer pripravljamo načrt, ne bomo tudi z našimi študenti šli, da bomo eno celo vas opremili s temi permakulturnimi ureditvami, ko se voda v zemlji sranjuje, ko ti uporabljaš debele plasti za stirke, da voda ne izslapi, ker oni te stvari imajo, ampak teh stvari še niso uporabljali, ker vse pripujejo. Torej, nadaleč ena taka zelo enostavna stvar, v bistvu pa rešuješ tako kar ne bomo ljudi. Teda, to je meni. Danes smo že nekaj govorili o teh razlikah med moškim in ženskim, ne, torej med spoloma. Mogoče bi pa ti izpostavila, mogoče ali ostajajo, ali odgovorili na vprašanje, ali obstajajo razlike med starejšimi in mlajšimi znanstvenicami. V tem odnosu, takšno besedo. To tudi zelo zanimivo, sama vodim ta mednarodni center za ekoremediacijo ali naravne oživitve. Tega naša naloga je, da znamo naravno živiti stvar, ki bi bila mrtva ali pa blizu tega. In to v bistvu je poslanstvo, ne? Da ti v življenju vneseš nazaj, da motivacijo štartaš, da družbe, fizična okolja se vzpostavijo nazaj. In dobro dan. imam zaposlene seveda mlade znanstvenice, ki so bolj preračunljive kot naša generacija, ne? Ker veliko bolj gledajo, kaj bodo od tega imele. V smislu pri projektih, tudi pri pedagoških urah. Nisem čisto sigurna, kaj je boljše, ne? Ali biti na pol prostovoljec, tako smo vidno tudi poznati, ne? Da delaš kot z entuzijazmom, ne gledaš, podpišeš, pa se ne ukvarjaš, kako zdaj bo vplačano. Ne? Ker na koncu pa vendar rabiš neka materialna sredstva, če hočeš nekaj razvoj imeti. Medtem pa mladi se mi zdi, da se bolj pozna ta materialistični duh, in se nekako bolj znajo tudi preračunati in žal, ali se reči, se znajo več časa za sebe dodeliti, kot recimo jasno. Ne? Tako da ja opažam, bi pa težko rekla, kaj je boljše, mogoče vrnim še 50 let, da bom potem videla, kaj je boljše. Zdaj, prej smo slišali na potek, profesorice Rupnikove, mladi znanstvenicam, kakšen pa je tvoj, kaj bi ti svetovala vsem tistim mladim znanstvenicam, ki stopajo? Zdi se mi, da mora biti optimističen, da ne smeš videti samo ovir, vedno so ovire, in da moraš biti inovativen, torej da ne smeš se zadovoljiti samo z nekimi ostaljenimi vzorci, ampak moraš videti, kaj se da dodatno. In to je potem tisti izziv, ki te vleče in po noči, po dnevi, čez vikende, čez dopuste, skozi ti tisto hočeš narediti. Zdaj, da se ne omejiš samo na neko statistiko preračunavanje ali pa na neko obdelavo podatkov, pa na neko merjenje, ampak da vidiš nekaj več, kaj lahko s tistim narediš in da bo za to človeštvo imelo nekaj od tega, tudi živali, rastline. Se pravi, da se dvigneš nad povprečjem. To se mi zdi ključno, ker če ti ostaneš v sivem povprečju, izgineš čez nekaj časa. In to morda, da je pa tu entuzijazma malo manj, kot smo ga mi imeli. Mogoče je bilo, da so pogoje ravno taki bi, da se ni bilo tako vse, grebst vsega, mi smo se mogli bojili. Teda tu so tudi te malo razlike. Torej ta entuzijazem, motivacija in da ti je, da ti je vedno, ti mora biti, če se za to odločiš. Veliko krat sem te slišala reči, da si srečni tvoj, da si zadovoljna srečna, to je tako beseda, ki je redko govore, če sem pa srečna, toliko krat. Na eni strani, da so to prav gotovo znanstveni dosežki, nekaj stvari, ki jih dosegaš, ki te osrečujejo. Na drugi pa verjetno k tvoji sreči, bom rekla, prispeva tudi družina. Odločila si se za njo, imaš dvoje otrok, oba v najstniškem obdobju in sicer eden nekje na sredini, ne?
druga šči pa v zadnjem letu najstniškega obdobja. Kako ti glede na številne aktivnosti, različna področja, ne, slišali smo vodoma vse, kaj počenjaš, uspeva prihraniti oziroma deliti energijo tudi zanje. Sicer pravijo, da se ljubezen ne deli, ne, ampak da se množi. Torej, kako usklajuješ vlogo mame, žene, znanstvenice, tako tudi v naravi, v sožitju ali je tudi kakšna druga skrivnost? Tu bom kaj izgustila, jaz imam popolnoma drugačen postop, kot da je kolegica Maja predlagala, da baš zgodaj vse uskladiti, ne, jaz to nisem. Jaz sem hodila najprej vse, kar je počati, vse, potem pa sem se razgledala, če bi kaj bilo. Jaz sem potem šla naslednja. V bistvu je to bilo lažje, ker je sigurno težje, a ne, doktorat pisati, pa se z Dolenčkom obvarjati, to tega meni ni bilo treba. A ne. To usklajevanje kasneje je bilo lažje zato, ker so otroci pravzaprav rastli ob tisti, ki ste iz filozofske, pa tam, veste, se smeli skozi otroka tam zraven, so pač bili z mano v službi, ko ni bilo varstva in tako. Tako da sem imel to način življenja. Jaz v bistvu nisem nikoli rekla, da moram uskladiti, ampak služba vedno je na prvem mestu, pa je vse ostalo, tako so vsi navajeni. Tako da to ni bilo, tudi mož je na univerzi, službe na fakulteti in je to način življenja. Mogoče je to celo lažje, če sta oba na fakultetah, ker je to itak logično. Ne? Tako da ni, otroci pa to se zelo hitro, otroci so zelo hvaležni, se zelo hitro navadijo. Je to to in če bi zdaj jaz naenkrat imela veliko časa, bi to bilo nenavadno. Ne? Vredno nimam veliko časa, pa se najde potem kaj tako drugače. Tata, jaz nisem nikoli rabila tako uskladovanje. Je to šlo, če niso doma mogli biti tri radeške, sem se cenila. To je bilo s potom, a potem pa so itak hitro bili z mamo. Že. In so še zdaj z mamo, kam grem. Zdaj pa itak noče je bilo z mamo. To hitro nima. Zdaj, za konec pogovora, sem si, katerega se seveda zahvaljujem, me zanima pa še tole, mogoče na žensko vprašanje. Ne? Ali si Ana Volko že vzame čas take ženske stvari, bi rekla, za klepet s prijateljicami, pofetkanje, akulistanje modnih, trač časopisov, nakupovanje. Vsaki ženski je to malo, zelo, da včasih rečemo, pa nismo ne potrošniški, pa to nas ne zanima, pa včasih pa tudi paše, tako jaz razmišljam, mislim, meni paše. No? Jaz ima zdaj zelo iskreno, a ne, odgovor je ne. Meni je res tako res vizem, iz tega revije, ker je to vse photoshopano, vse tega ne delam, a ne. Zdaj ob kavi, da res nimam časa, res nimam časa. Tako da kavo spijemo, ki je tako spotoma, pa tako, na kupovalni centru pa ne maram, da res ne maram. Ker ne rabim hoditi veliko trgovine in nisem zrasla s tem na kupovalnem centru. Tako da to sem predstavila tudi tam po stotih letih, a ne, da bom tako da obiske okolje, ko bom gledala, kako tudi delajo. Zdaj v tem hipu pa sem se tako poti naložila, zdaj vse lepo gre in je bilo nenavadno, ker nikoli nisem tak živela. Ne? Tako da zdaj trenutno ostajam v tem načinu življenja, pa se pravi, da sem srečna, pa zato, ker samo pogledajte okoli, kako ljudje živijo okoli nas. Ne? Večina ljudi, ljudi živi slabše kot mi v Sloveniji. In mislim, da smo vsi srečni, tako živimo v Sloveniji. Od tega, da smo varni, od tega, da nimamo teh ogromnih naravnih nesreč, da še imamo zdravo okolje in nimamo razloga, da jamramo. Tako da, jaz tako zelo takoj rečem, ko kdo začne jamrati, konec jamr kultur, to je kultura jamranja, ne? Konec, nič. In samo gledamo, kaj imamo, kaj lahko skupaj zložimo. In na ta način potem ugotoviš, da niti ne rabiš tisti kafe, pauz, pa nekaj. Ker v bistvu uživaš, odeljaš in nekaj. Hvala. Vprašanje iz publike. Če ima kdo še kako vprašanje za obe sogovornici? Če ne, smem jaz vprašati, glede na to, da sem Ano res doživela v tistem okolju, kjer zaživi, uživa in je srečna, kot je rekla. Me zanima, ali ima hčerka še vedno tako decidno odločitev in željo, da bo prodajala in gojila črve, ki bojo mehčali zemljo. Ali je že spremenila to? Ne, ni še spremenila. Zdaj šla študira naravovarstvo in ima ta interes, da v naravi ohranja to, kar je, torej deževnike hoče gojiti. Ja. Zato, ker uvažanje kalifornijskih deževnikov je rekla, čisto potrošništvo. Ne? In zakaj ne bi mi imeli ponudbo tega, kar si rabijo deževnike, vse razlik te kitnoture. In ja, še vedno ima to želje. Hvala.
zakaj je naš lušt dvakrat dražji od španskega paradajza? Si bila tam, si videla, kaj predelujejo? Ne. Zelo veliko kemije, zelo veliko tehnike, to stane. Španski paradižnik nima take tehnične podpore, raste bolj poenostavni pogoji in bistveno večje količine. Už ima premale količine, da bi celo lahko bilo nizko. Kaj pa zdravje? Ker pravimo, mi bi se samo oskrbovali, pa bi gojili... Zdravje je pod... Pridelek je podobno zdrav od lušta pa španske, zato ker ni ekološki, ne? Ampak je gojen, je pa samo v Sloveniji predelan, to je razlika. Nima te dolge transportne poti, to je razlika. Ampak paradižnik, zato sami predelate, če vidite v sosednjo Avstrijo, to, da mi paradižnik vežemo na kole, je v bistvu čisto tako, da vas nekdo zveže. Ne? Morate pustiti, da on pade dol, on dobi nogice, se zleze po zemlji in nam ti plodove in ga ni treba nič prezovati. Pa ga moraš pokriti ali je lahko rastem? Ne, poličiči so soče z njimi. Mi si preveč dela soče, da si naredi, ne? Ja, tega ne uživam. Da, hoče več, bistveno manj dela bi lahko njimi, ne? Če se pa posnimamo neke vzorce, ki so dražji, na koncu pa kvaliteta ni boljša. Hvala. Pa še doktor Rupnikov, kaj pa vsi ti razni jogurti, ki olajšajo našo črevesno floro, pa vse to, lineksi in vse to deluje? Preprosto odgovor je ja, deluje, ampak ni vsak probiotik za vsakogar. Tu je, moj nasvet je, ki ga jaz tudi sama prakticiram, je enako, kot bi vam kdo rekel za hrano. Morate več stvari poskusiti in videti, kaj vam odgovarja in kaj ne. Samo to. Drugače pa eno tako splošno pravilo je, da če se dobro počutite, ne rabite ničesar imati, če se ne počutite dobro, so pa dobri tisti probiotiki, ki imajo različne vrste in veliko število. To je splošno, enostavno vodilo. Ja. Čigo? Lahko zdaj jaz? Ok, na koncu, vendar ne razadnje, je uspelo tudi naši gosti, dr. Jani Hojnik, prileteti s Tunine. In je držala obljuba. To me veseli, da ni bolj... Ne. Malo sem se prekalkulirala glede parkiranja. Ja, jaz sem mislila, ne, pa danes nič. Popaj mi, 20 minut mi je, ja. Se mi je takoj postalo jasno na glavnem trgu, da grem jaz drgam. Sem malo zdravljega, da imam priliko kot edini moški pravzaprav, se pogovarja z odlično mlade zdravstvenica. Mislil sem dodati, da se malo razrešavam, ker sem pričakoval več mojih moških kolegov, še bolj pa je to, ker ni več ženskih kolegic. Ampak ne bodimo malenkosti, ne? Družba smo vredali. Da ne bo zdaj to izpadlo kot tipično moško, da bi govoril o gosti, govoril o sebi, ne? Bom predstavil naša gostja. Tudi to ni lahko delo, glede na njen obširni življenje iz delovni, zato bom poskušal tako na telegrafski način to spraviti v nek smiselni red. Torej, mlada smo že rekel, da je stoličanka, zlata maturantka, najboljša, moram brati, ker si ne morem zapomniti toliko dolgo stvari. Najboljša študentka prava generacije, če še niste videli, ima dve diplome, ki je skoraj sočasno sporedno študirala ekonomija. Najboljši mladi pravnik v svoji generaciji, če štirikrat uvrščena med 10 najvplivnejših pravnikov Slovenije, doktorica prava s pravniškim državnim izpitom, izredna profesorica in prelekarnica za raziskovalno delo, članica ekspertnih skupin na slovenski in evropski ravni. Tvoja bibliografija obsega 755 enot, da bi nam to prišteto v kodisu. Kaj pomeni 50 enot na leto, to pomeni ena objava na knjiga, ki ste pustili. In še vedno se bolj izstuja. A vidno se tikava, pa res, dokaj se 30 let pozna, to je bilo. Ampak to, kaj je... Ker je Miloš starejši. Ja, pa še malo balkanci. Riko lahko starejši predlaga, ali pa ženska. Zmenila sem se. Torej, skratka, za nas se veljavo objektivno dejstvo, da ima dan 24 ur.
ampak da je odvisno od nas, kaj bomo stisnili do tih 24. Tebi očitno uspeva neskončno dosti. Imaš poleg tega še družino, pa še obvezna otroka. Povej, recept. Na kakšen način si se, ne vem, ni mi jasno, rad bi zvedel, tako. Ja, kaj bi zdaj, ko lahko povema, kako sem študirala dve fakulteti, ali kako sem rodila enega pa drugega. Ne, jaz sem tudi tako kot Ana, torej najprej sem doktorirala, potem moram povedati, da ko sem doktorirala, sem šla na eno poletno šolo v Budimpešto, ker so bila taka eminentna imena, čeprav bi mogoče tisto poletje je bilo fajn, da imam fraj. Pa še 45 stopinj je bilo takrat v Budimpešti in je prišel mož in sem rekla tako za po otroci. In je bil kar v šoku. Je bil navajen toliko časa, da ne, ne, da pol ni mogel še na dva meseca čakaj. Jaz sem bila očitno tako splanirano, ne, stvari, da zdaj prejšnji teden sem doktorirala, ne, zdaj pa, ja, pa smo pa rekla, ne, da se bo zdaj držal dogovore. Tako da res je bilo pol. Ampak sem že bila, ne vem, tretji mesec, če je že uspela, sem že bila vmes zasekirana, ne, sem že kot tisto neka nesreča, so kar bile vse tiste oddaje, polnočni klub pa to, neplodni pari pa tak, ne, joj, ne, zdaj sem bila, joj, tako da, no, potem pa hitro, no, nekako, ko je bila punčka mala, se mi je zdelo, da je nekam Boga, ker je sama in soseda je nekako nagajala, je bila taka, je bila verjetno 10 stara in je prišla za 3 minute k nam, pa je šla domov, ne. Sem mislila, gledaj, kako mi nagaja, ne, sam da sem mala jokala, ne. In smo potem še enega naročili, malo je bilo, v službi so bili malo v šoku takrat, ko so me na en tak sestanek podobno poklicali in se rekli, zdaj boš pa Erasmus koordinatorka. Pa sem pa povedala in jih je tako nazaj vrglo. Oj, že je drugi. Ne. Ampak je bilo vredo, vse so bolj, vse je vredo. Ne. Vse, bi rekla, da je na pravni fakulteti vredo klima, na splošno tudi, kar zadeva recimo spole. Nikoli nismo mi v nekih takih razmerjih. Ne. Ne, tudi ne glede rednih profesor izrednih ali kaj, se mi zdi, da smo kar tak spol, po spolu uravnovešeni in tudi ostale stvari se mi zdi zmeraj, ko je bilo kaj okrog družine, pa to, da smo zmeraj z razumevanjem sprejeli. Je pa res, da smo se vsi vedno trudili, tudi jaz pa sem, zdaj sicer ne vem, meni da ni več mogoče čist tak, ampak ko sem imela še dojenčka, sem tudi predavala, ker ni bilo možno dobiti zamenjave ali pa mogoče res, če bi pokoleni vodstvo prosilo v Ljubljano na pravno fakulteto, ne, kar pa ne, počnemo tak radi, ne, da zdaj mi nimamo zdaj za to področje kadra, pa če lepo prosimo, če ne. Tako da sem kar predavala in je bilo včasih, mi zdaj še generacije govorijo študent, zdaj pa imajo one otroke, ne, in se spomnijo, kaj sem jaz mogoče razlagala, da smo pa za eno coj spali eno uro in zdaj sem jaz tu, ne. Tako da usklajevanje, ampak spet vzameš kot normalno, ker niti ni. Zdaj, da se boš odločil, bi ali ne bi, ne. Zjutraj ob 8 imaš predavanje, tako da zdaj, če zdaj dojenček bi se igral ob 2 po noči, ne, mu nekaj govoriš, da ne, ne, ampak ne ve jih, kaj je to za jutri predavanje, ne. Pa, ampak je šlo, mora biti seveda partner, ne, ki to vse podpira, pa niti nisem, jaz sem moža sem pa spoznala, ko sem diplomo pisala že prej, torej nisem se potem razgledovala. Ampak je bil tudi takrat on malo presenečen, tak nad mojim ritmom povsem, ne, da smo imela, recimo, ko sem diplomsko pisala, pa sem oddala, pa potem smo bila glih na enem zmenku, tam gor me je vozil v Lenart na rib, na kaj so, ne, jezera, in je že govoril, grema domov, tam smo se sprehajali, pa sem, pa ni treba, pa jutri imaš zagovor diplome, ne, vse bom že tisto, to je samo 15 minut, on je bil cel, še ni, on še ni, on je bil na strojni pogledi, pa še ni diplomiral in, ženska, ne, ne bo nekaj vredo jutri, pa mi jaz skril in tako. Tako da je bil potem, pa je videl, ne, jaz se mi zdi, da sem jaz tudi malo motivacije, ker on je že delal zraven študija, pa in še sam reče, ne, če bi glih diplomiral, ne. Ampak podobno sem potem videla pri varuškah, ne, ko so pomagale mi kaj pri dojenčku, tako tudi je bilo podobno, jo dobim jaz njo, vse se super razumem, vse se pomenima, ni bilo 2 meseca, je ona rekla, tak, zdaj pa sem se odločila, bom jaz diplomirala, ne, ne, ne moram ti več pomagati, ne. Mi je šla ona nazaj, pa še danes nima diplome, ne. Tam, ko je bila pri meni, je nekako dobila, ne, ne. Po pa drugo in enaka zgodba, ne, je gor bila na vzgojiteljske, ne, zdaj pa bom jaz, ne. Sam tisto, ne, kitaro, pa že moram. Tako da sem vedno nekako tako, mogoče motivirala.
ne vem, če je pozitivno ali negativno, ampak... Dobro, to naše omizje smo pojmenovali zibelka znanja. Ko reče zibelka, asociacija je otrok. Ko rečeš otrok, je takoj mama. Ni ja. In to je en odnos, ki se voda traja skozi celotno naše civilizacije. Drugi tak odnos, ki je tak en večen odnos, je to, kar se pravzaprav danes skozi sluče nekako, malo pa totalno ilegalno, je odnos moški ženska. Res je, smo različni. Ampak to ne pomeni, da podpiramo neenakopravnost. To pa je. Ne? Zdaj, če bi izbral in našel sem nekaj takih zanimivih, globokih misli. Joj! Ni še pisa. moški so lahko takšni ali drugačni. Ne? En znan, bom tako povedal, Aristotel Onassis, človek, ki se je spoznal na dnar, je rekel, če ženske ne bi obstajale, je ves denar na svetu bil brez problema. In to je lasko, krasno, ne? Ampak, ne? Kod naslovje temu pa mogoče nekaj doktrinici slovenske zakladnice Bistruno, ki jih je prispeval cenjeni kolega, pravnik in bivši sodnik Evropskega sodišča za človekove pravice, Boštjan Mezo Pačič, ki bo sigurno prispeval k malo bolj živahni razpravi. Ne? Njegove dve izjave sta zapisali v anale človeške neumnosti. Zvenita pa tako. V vsej zgodovini človeške rase ni bilo resnično velike znanstvenice, pisateljice, komponistke, slikarke, kiparke, izumiteljice. In človek je preživel. Njegova druga pa se nanaša tudi na stropa, ki jo predstavljata oba. Moški so tisti, ki imajo pravno domišljijo, pravno razsodnost, ideje, ki bo pravni diskurz našel neka novega. Prispevek ženske v tem pogledu ne da minimalen, ampak pogosto, zlasti, če ima ambicijo preseči svoj okvir, izrazito moteč. So pa še tiste ženske, ženske so tema, so še tudi čistake. Ja, ne poznaš še tudi. Zanima me zapravo mogoče, da pričakujem nekaj srednjega odgovora, ker na neumnosti ne moreš pametno odgovarjati. Ampak smo na neki tej, to, kar se danes skozi slučal, to je tega, moški, ženske, a so moški, ki ja so ženke, zgodovina bo to govorila na to vprašanje. Zdaj smo mislili, slišali nekaj odgovora, ključke karte, če da kaj. Ovo skratka, me je zanimljiva predvsem ta povezava na tvoj stropa, ta drugi nekaj pistrov. Kaj si že povedala? Verjetno je pozitivno to, da sploh vprašaš za komentar tega. Ne? Ker če bi bile njegove izjave normalne, ne, bi šlo kar mimo nas. Ne, in sploh ne bi rekli čudak, ne. Ampak res, jaz gospoda bivšega sodnika že spremljam vrsto let in moram reči, da se že tudi v zadnjem času veliko ga izogibam. Samo da vidim, da je okrog njega in ko je bilo finale, ali kaj, evropske košarke, mislim, da finale ali ena kaka druga, je imel on večerni intervju, tak da sem mislila v redu, ne, v istem času, ne. Tako da je tam je bilo 97% na gledanost, ne? Po pa še enih 300 drugih programov, tako da verjetno nimamo take gledanosti. Ne? Kar zadeva glede prava, verjetno ga moti, da postaja pravniški poklic vedno bolj feminiziran, ampak sem tudi sama doživela, kak je recimo, že takoj v prvem letniku pokojni profesor je rekel, da zakaj pa niste šle za učiteljice, ne? Ker nas je bilo kar dosti punc v predavalnici. Ne? Jaz imam nečakinjo in veste za učiteljice, ne? To za juristke niste. Ni je resno povedal. Ne? In nismo dobena nič, kaj se ni pritožila ali kaj, ampak tako je bilo. Ne? Nasplošno tudi zdaj vsi ti vidiki, tožilstvo se je zelo feminizirano, sodniški poklic. Ne? Čeprav zdaj mogoče od krize malo nekako se stvar umirila, prej je bilo tako, da greš najprej na sodišče, potem pa za odvetnika takoj, ne. In dost bolj so šli moški v odvetništvo kot ženske. Ne? Zdaj mogoče še malo moški tudi ostajajo na sodišču, ker je pač ono trg. Ne? Ampak, to na nekaj čim dokazuje pravzaprav, ne, da izobrazba nima povezave pravne z tem, kaj te določa kot človeka. No, jaz vem tudi razne, ko so bili kakšni članki, ki niso neposredno povedali, za koga gre. Pa jaz, ja. Tudi v tujini, ne? Tudi za Cambridge pa Oxford.
se ve za njegove izjave, ni to samo v slovenskih kolumnah, ne, so tudi zunaj. Ker... Ja. Pa ostanimo še malo visoke, malo bolj tema, recimo, ki je v zadnjem času širše zanimiva. Vsaj dve taki sta, recimo, in kjer si se medijsko izpostavljali, ko ste prašli za komentar. Ena je budučnost naše Evrope, ki jo prenaša Brexit. Drugo pa je, da migracijska kriza, ki postavlja po vprašanju naše človečnost v tem svetu. Sama delam torej pravo Evropske unije, najbolj ekonomski del in je veliko stvari tu. Tako s kolegi diskutiramo, bi skoraj si upala trdi, da je najtežje delati pravo Evropske unije, ker je največ, ves čas novo, ves čas moraš gledati sodišče EU, ne? In včasih, ko grem v Luksemburg, pa tam ti sodniki ponujajo, gled, danes je išlo, pa ti da tiste papire, ker jih zmeraj dajo zunaj v avli pred glavno dvorano, zjutraj imajo nalogo tajnice, da tam nastavijo one predalčke, kar je danes novega. Mi imamo že prej, že vse vidim prej, ne? In profesor Trstenjakova, ko je bila še na sodišču, nam je pošiljala, ona ob 11. Ne? Vse smo že videli, profesorca, ne? Ker spremljamo, to je zdaj dobra stvar tega, da lahko, ne? Ne rabimo torej biti v Luksemburgu pa. Ampak je res veliko, več čas se spreminja in so zahtevne stvari, ne? Nekaj je tako na papirju za zapisovati pravila, drugo pa je potem praksa, ne? In tako kot migrantska kriza, ne, je res bila nekaj izredni dogodek, ne. Ki so vsa tista pravila, ki so komplicirana, ne, veliko direktiv, procesne, materialne pravice, v postopkih in tako naprej, ko toliko ljudi pride, več si, ne, to ne deluje, ne. Vsi tisti postopki, roki, v kakem času mora sodišče migrantu rešiti pritožbo v azilne, ni več bilo možno, ne. Tule so bili pri nas višji sodniki iz Ljubljane, tudi pri nas, rekli, mi ne moramo to. To ni realno, mi imamo v državi, lahko na leto rešimo 300 zadev, če bistveno povečamo število ljudi in tak, ne. Torej, ti postopki, kaj v postopkih garantirati pravice, ne, je eno napisati, drugo je pa potem realno. In zdaj, v bodoče, zdaj, ko vidimo, da Evropska unija razmišlja, da bi pa mogoče vzeli to, kar Orban govori, pa bi naredili prostovoljno te alokacije, ne, da ne bo EU razpadla ali kaj takega, ne. Pa prostovoljna možnost, zdaj, ko se je že malo umirilo, ne. Ko si pa v tistem valu, ko imaš pol milijona, milijon, ne, pa res pritisk nenormalen, ne. In politika računa zmeraj na glasove, kaj ti prinese, ne. Vsak, ki misli, če grem jaz politiko, ne bom, zamoti, ne. Ker ko pride noter, ga začnejo zanimati glasovi. In če je prej zelo popularen, tako da imate Macrona, ne? Yeah. Pa imate toliko procentov, potem pa vam začenja kazati dol, ne? Zaradi tega, ker on preveč za kozmetičar, ko porabi, ne? Se mogoče pa ne rabim te kozmetičarke, ne? Takoj že je en ukrep, ne? Pri kozmetičarki 20 tisoč evrov na mesec, ne? Tako da to mogoče ne rabim, ne? Ja. No, on ima, ne vem, nisem za njega še, za ženo pa še. Za ljudi. Ja. Ne, mogoče sam Donald Trump se to ne sekira, ne? Ampak hitro se pridem, bolj kaj je zaželjeno in ko ste brali slovenske te medije, kaj ljudje zaprite mejo, ne, in bolje pa težavno, ne. In vse te tudi v resnici, kaj se je dogajalo po noči, vlak ljudi v vodo, ne, in zdaj je september, prišel bo november, ali še to normalno, ne. Tako da je včasih težko, ne, tudi pravna pravila, pa takrat, ko jih pišeš, vse premisliti. Ne, vedno tiste debate, zakaj so pravni doktorati tako debeli. Sam nekaj bluzite, ne? Ampak v resnici, če si šel v neko zadevo in si jo, ne vem, kolegi, ko recimo dela davčni vdik in korporacijsko pravni, to, da vse to pokrije, ne? Vedno boš imel izumitelje, ki bo luknje našli in evo ga, ne? Zafrknili ste, niste tega pokrili, to smo mi izkoristili, ne? In zdaj nam za nazaj ne moš nič. Mi smo takrat dve leti nazaj vkrali, ne? Niste napisali, da tega ne smemo, ne? In zdaj smo prosti, ne? In ljudem ni logično in... To bi lahko bilo posebno poglavje, naj ne pogovorijo, recimo, ja. Ne? Tudi to okoli tega, da, kot ljudje pravijo, dva pravnika, tri mnenja, ne? Ampak no, to pusti. To so pa tudi, ja. Vse včasih je res, da so različna mnenja, včasih so pa tudi določeni razlogi, zakaj so različna mnenja. Ok, pomembni del tvojega dela je tudi poučevanje, predavaš kar nekaj predmetov. Gledam to, da si še mlada profesorica in te generacije se ti nekoliko bliže. Kakšen je
tvoj pogled na, na dijake, ki prihaja s tudi šele na fakulteto, prihaja primerjavi s tvojo generacijo, ki je šla študirati, so podobno motivirani, ali je ta Bologna res mogoče spremenila neke stvari? Samo čisto osko z mojega področja je boljše, ker nismo imeli včasih to Evropsko unijo tako bolj zraven se je vrinila, kako smo mi šli v EU, tako se je tole nekaj krpalo. Ne? Se je takrat pred leti profesor Ilešič Mirko, brat sodnika na sodišču EU, se je trudil že zelo zgodaj v primerjavi z drugimi državami, ki so takrat stopile kot mi, smo mi že bistveno prej začeli, ampak se je to bolj tako delalo, izbirni predmet pa ne. Je v resnici pa prav EU, ki je bilo zelo široko bilo in smo to težko. Zdaj za bolonskega smo bolj uredili, da je več predmetov, da se že začne v prvem letniku, ker prej so dali v četrtem. In potem prvič so študenti v četrtem letniku slišali, da je nekaj nad slovenskim pravom. Tri leta so se učili slovensko pravo, pa je rekel profesor v četrtem letniku, da je evropsko pravo nad vsem tem, kar je bilo, ne? Zdaj tri leta je bolj ja. Tako da mi smo zdaj z osnovami nekako začeli že v prvem, temeljna načela, institucije, ne, da tudi lahko malo. Meni dost pomeni ta razgledanost tega vidika, ne, da če spremljajo gorško krizo, da razumejo malo bonitetne hiše, bonitetne cene, v čem je fora, kak, zakaj sploh Grki kupujejo, zakaj sploh plačujejo te bonitetne cene, če jim tako slabo kažejo in tak naprej, ne, zakaj rajš ne bi sploh imeli, kot da je G, ne. Tako da, to se jaz veliko pogovarjam, ne sam želim, da študenti tiste člene nekako se učijo, ne lahko imajo pogodbo na izpitu in želim, da povezujejo ekonomijo, politiko, tudi čez zgodovino, da razumejo konflikte Nemčija, Britanija, splošne odnose do trga, recimo, ne, ga zelo regulirati ali pustiti in tu so tako eni konflikti, se več čas vlečejo in se mi zdi vrejo, če študenti znajo nekako povezovati, ne, ker imate v osnovi imate neke pristope držav, Nemci bojo recimo zelo strogi in potem razložim študentom, zakaj imamo toliko primerov okrog Nemčije na sodišču EU, zato ker so strogi, ker če na kremi piše lifting, bo nekaj, ne sme se prodajati, ne, in potem oni proizvajalec tožbo vloži, ne, zakaj se ne smejo, vse pa so celak, ne, ker bo stranke mislili, da to je enak učinek, kot če grejo na operacijo, ne. Med tem, ko Anglija je čisto liberalna, pa prodaje ti, ne, se spomnim kot študentka, so bile robčki proti gubam, ne, in tako, kako pa to deluje, ne, vredno, res, ne, in tiste lizalke, ko se sploh ne stopije, en naš profesor gor, ko sem bila v Londonu, je rekel, mojim otrokom kupim tisto liže, dve uri, pa še kar ni se ni zmanjšalo, ne. In tu so bile, sama, ker delam trg, ne, veliko teh nekih okrog nacionalnega ponosa, ne, kreganja držav, kaj bo recimo direktiva o salamah določala, ni bilo mogoče se zmeniti, ne. Britanci so rekli, bojo z eni Italijani nam govorili s tistimi njihovimi salami, ne, da ne bo ne masna, ne poprana, ne, še manj pa hočemo nek vurst, ne, in pivo v Nemčiji, ne, ko imajo že iz srednjega veka zakon, kaj je to pivo, ne, so želeli, da nekaj drugega ne more biti pivo, ne. Grki svojim feta sirom so delali ankete po celi Evropi, ne. Kaj pa vi mislite, da je feta sir? Mislimo, da je grški, ne. Ne more Danci imeti feta sira, ne. So potem po letih dosegli, ne, prepoved, da je to lahko samo grški, pa še ne vsak grški, ne, še nekaj. Med drugim tudi pripravljaš, da je za tako imenovanje European Mod Court Competition. Jo. Sem to posebej motivirani študenti, ker med drugim predavaš tudi angliško pravno. Jo. Ta European Mod Court poteka v dveh jezikih, v angliščini in francoščini. To je pač posledica tega, da je na začetku bil delovni jezik francoščina, ne? Če pogledamo šest držav članic, ne, ki so bile prve, takrat ni bilo Britancev zraven in ker so bili Francozi, Benelux, Italijani niso imeli nekega problema, ker se tudi hitro naučijo, ne? Nemci pa v tistem času niso tudi pa niti danes, ne, niso okrog jezika, ne, ne gnjavijo, ne. Tako da je bila francoščina glavno in še danes je v bistvu delovni jezik sodišča EU je francoščina, se pravi, če se zaposliš tudi kot sodnik, imaš testiranje. Če si slab, je to tvoja prva naloga, da boš po hitrem postopku se naučil boljše francosko, ne. Takrat, ko je se zgodila širitev leta 2004, je bila to ena velika debata, ne. Ker so številne države iz vzhodne Evrope dale, mogoče ni najboljše pravnike, ampak take, ki so pač, da je se tam dalo obkljukati, da znajo francoščino, ne. Tudi na račun slabega poznavanja evropskega prava, recimo. So nekako šteli, ok, ne,
boš pa se prej evropsko pravo naučil kot pa francoščino, ne, sploh če si že pač vrhovni sodnik iz te in te države in ima že 68 let, ne. Ni s tem smislu, zdaj boš teže jezik, ne? Ne? Ja. Čakaj, ne, pardon, samo. Francusko pa si veš. Torej drži. Ne? Malo je težava, ne? Ampak so ostali pri tem in sicer pri francoščini, sicer iz razloga bojazni, da bi v primeru, da se prevzame angleščina, angleški pravni red pridobil prevelik vpliv na njihovo delo. Ker to se pa pozna, različne institute imaš, recimo sam primer, v slovenščini rečemo generalni pravobranilec, v angleščini je advocate general, to nič v angleščini ne pomeni. Advocate general je prevod iz avoka general, ne? In če, ne, če bi bilo od začetka, verjetno niti te funkcije, ne, bi bilo, če bi bilo od začetka angleščina, delovni jezik, imar si kaj drugega, ne? Mar si kaj drugega, zato ko jaz pač imam ta predmet, tudi angleška pravna terminologija, pa ni čist prosto voljno, to so medalje. Je to ena taka posebna kolobocija, imam tudi na filozofski fakulteti, tako da povem, ta predmet, ne. In diskutiramo in so nekatera področja, kjer lažje to delaš, sploh evropsko pravo, ne. Ker je terminologija poštimana med tem, kako stvarno pravo, recimo sploh ne upam imeti. Ker je ni mogoče razložiti, to so eni instituti, ki so se razvili prej kot v srednjem veku in tega mi nimamo, ne, in če bo zdaj študentov rekel, pri nas imamo služnost, to ni nič v Angliji, ne, tako da ne moreš prevesti slovenska služnost v in tudi razne druge stvari, ko poznate are in take stvari, ni čist možno dati, ne, daš nekaj drugih, nekaj podobnega, ne, ampak ni, mislim, tudi če najbolj nekaj preproste izraze, ko se spomnim enkrat, ko smo na enem v bruseljskem projektu sem tam napisala workers director, delovski direktor, kaj pa drugo to? Oni, vprašaj, kaj pa imaš to? Ne, mislim, tak bi si mislila, vse pa drugače ne moram reči delovski direktor, ampak moraš opisati zadevo, kaj je to, ne? Po našem zakonu, ne? In tudi razne druge stvari me prevajalci kličejo za kakšne žalitve. Veste, ko imate kaznivo dejanje, ne, pri žalitvah, ena kazniva dejanja so taka, kjer je važno, če si resnico povedala ali laž, ne, pri drugi pa ni važno. Lahko si resnico povedala, pa vseeno ne smeš povedati na glas. Sosedi si, nekaj si užalo čez plot, ne, in te dala na sodišče, pa ti dokazuješ, da vse to je res, kar si mi je rekel, pa ne bi zdaj rekla besede, ne. Ampak ne smeš, ker po tistem členu sploh ni važno, ne, če je res, če je ali ni. Kako se študenti odrežajo pri tvojem jeziku, recimo, ko je... No, moram reči, da smisla, da so boljši. Smisla, da znajo več mladi, pa vsi znajo angleščina, pa tak, ne, ampak ko pride na takem, moram reči, da imam, delam si seznam takih smešnih, ne. Niso toliko smešne, ona end, pa end, z A pa z E, to ni smešno, ne. So pa smešne kakšne manslaughter, pa najboljši, ne, in potem napiše za kol človeka, ne, kjero kaznivo, da ne, tako, ne, ker bi pač prevedel in še mogoče najbolj težava imam recimo študente, ki imajo strah pred angleščino, joj, meni že nikoli mi ni šla, zdaj pa še tu na faksu, lahko se zgodi, da bo to tisti predmet, za katerega ne bom diplomirala in so cele boge na začetku že pridejo k meni, pa se pol učijo. Jaz rečem, tule imate, učite se kot kjeri drug predmet, kot delovno pravo, ne vem, pravice delavca, tako se tule učite, kako se reče, ponudba, sprejem ponudbe, ne vem, nična pogodba, izpodbojna, ne, učite se besede, se ne moreš, se nisi rotil s tem, da veš, kako se reče izpodbojna pogodba in gre, ne, in vse tiste bonuse od sodelovanja ima in je, imaš pa take, ki, pa da, jaz vem več angliščina, to te ženske tu, jaz ne bom hodil, ne, in ne hodijo in potem napiše za kol človeka, ne, pa še kaj druga, ne, ko so še, ko se, o, pa so še dependent, recimo, ki pomeni vzdrževani družinski član, pa reče, da je to odvisnik, ne, ali pa mi naredi dependent p, mi prečrta, pa mi f gor naredi, pa reče, to je toženec, ne, ne, bil je p, ne, že, spet mislo, ona se je zmotila, ne, pa mi samo izpit popravi, ne, tako da so, ampak je. To si zasluži knjiga. Ja. To je bilo dobro. Ni tako. Ni ga bomo vzeli. Tako da so, ampak so v redu, imam pač bolj humorni pristop, In se razumemo, tak, se tudi kaj delim z njimi, tak, privat, pa oni jim povejo probleme, poslušam dosti v drugih predmetih, rimsko pravo, vsi so tu v Slomškovi cerkvi, profecovca, zdaj smo bili, zdaj sem jaz bila zjutraj, sem molila, kaj za naj, ne, ja,
gre v Slomškovo, pol pa k meni, ne? Pol pa gre na rimsko pravo. In tudi druge stvari, ko jim že rečem, ja, zdaj bote pa počasi vi tu že taki, ki ste se ve urodili, ne? Se sploh ne bote vedeli, kak oni nič ne vejo. Ko jaz delam primerjavo z Jugoslavijo, to mi zelo pride prav, ne? Kaj to pomeni zdaj, trg odprt in to in kaj pomeni zaprt in ko ni stvari in tak, ne? Jaz rečem, mi imamo doma, moj ata ima ogromno božičnih lučk, ne? Ker jih ni bilo včasih, ne? Ker je samo gledal one sosede, ko imajo z Nemčije, ono zvezdno, ne? On za vse, vsako leto nekaj kupi, kaj je tako poceni in nič mu ne paše, barve skupaj, nič, ne? In študenti zračunajo, ne, mi še nismo, ne? Oni so zdaj, ne vem, kaj so zabili lanski, tam 95, ne, približno, ja. Medtem, ko so že zračunali profesorca, ko bojo prišli taki, bote vi že sigurno imela Abrahama, tako mi reče, ne? Pa jaz bom tako hitro začunati, 2004 plus, ne, kaj so drugi letnik, tretji letnik? Ne, ne bom, 45. Te pa je tako, resno? Nisem se tepravljala, kako se sprošaš, težko delamo, vi je tam pravna terminologija plus... Ne, to je to bolj EU, ne. Se tam imajo tudi, tam pa razne stvari slišijo, ne. EU brez veze, ne, zdaj so rekli, zadnja leta. Brez veze, da imam ta predmet, EU je fertik, ne? Grčija, to bo zdaj vse razpalo, Britanci grejo ven, ne? Tule gor so skregani, Schengen je kaput, ne? Oni, brez veze, da se to učimo, pa se pa pogovarjamo. Kaj pa vi mislite, da bo, če ne bo EU, ne? Dobro, ampak Kris, kak se pa sproščaš? A imaš kakšen hobi, šport? Nisem povedal, da je tudi nižja glasbena šola. A kakšen inštrument? Imam harmoniko doma, samo to je bilo atovo. Ata vedno od... Je rekel, boš šla na klavir, pridemo v glasbeno šolo, so rekli, na klaviru jih je že dosti in Franc ne gre na harmoniko. In sem bila še dobra, ne, pol je bila, kar me je rešilo. Da ni sraba iti na srednjo glasbeno, je bilo to, da nima ata dnara za melodični bas. 2000 mark ni imel in je rekel, te boš pa šla v gimnazijo. Ne bi bila jaz za to, samo takrat sem bila poslušna. Ja. Ja, samo zdaj sem pa prek od glasbene, ne? Ne? Čez cesto in non-stop imaš. Popovdne, če so izpiti, oni špilajo, ne? In radi špilajo, samo jaz mislim, da... Ne, ne sproščene, ni na harmoniki. Mam jo doma, prinesla sem si od ata Zeje, ne, 3 leta nazaj. In tako znam še samo guljico in tako se vidi, da sem hodila v glasbeno, ne? To mož reče, vidi se, otroka sta bila ta, ko imamo zdaj to doma, ampak ni to, ni za pokazati, ne, ker se motiš in tam prek sosed je klical, kdo to se moti, ko sem jaz hodila vsaj eno pesem, brez napake, je klical. Koga imamo to za ene take muzikante, ki se dolgo moti in zdaj ni. Nič se ne sproščal, ne vem, z nalogo, poleg male, ko reče, da je učiteljica v šoli že pregledala in da ima vse prav, pa vidim jaz, da nima prav. Dobre, mislim, daj časi počasi. Pardon. Zakonim sem vseeno prihajalo še eno, znači, ni moja, ampak se je globoko strinjal z njo in mogoče lahko prinese nek mir na tem svetu. Izrekel pa je, na žalost, prezgodaj preminuli pevec skupine Nirvana, Kurt Cobain. Rekel je pa tole, nekaj prilike, no? Problem skupin, ki pomagajo ženskam, žrtvam posilstva, je ta, da jih učijo, kako se braniti. V resnici bi morali te skupine bi morali učiti moške, da ne posiljujejo. Treba je previro učiti. Hvala vam za vabilo. Jaz bi spet vprašala, kaj misli Janja o Karlu Erjavcu in arbitraži in Cerarju in... Je danes imela 2 novinarja, že za to. Že imamo. Ker nisem tam, vem, da je tam konflikt, ker sem nekaj na telefonu brala. Ampak, ja, novinarja sem mogla člen poiskati. Kaj mislim, po kjerem členu bi bila tožba, ker on ne najde člena. Nenavadna tožba bi bila to,
to, da bi se države med seboj tožile v Luksemburgu, je zelo redko. Mogoče, ker se v zadnjem času kaj zgodi, ampak bi rekla, da je bilo 7 do zdaj, pa je več kot 60 let EU. Ne? Sicer je prvi razlog ta, da je potrebno, če bi zdaj se Slovenija odločila za tožbo, mora tožbo najaviti Evropski komisiji. In Evropska komisija ima 2 mesece časa, da to tožbo prevzame. Tako da veliko krat se to zgodi, ne da države nimajo konfliktov, ampak da potem Evropska komisija reče, res je kršitev, bomo mi to prevzeli in Evropska komisija toži tisto državo. Ne. Če pa ne prevzame, pa lahko država nadaljuje. Ne, tak da, ampak taka vsebina bi bila pa še bolj nenavadna, zato rek, da ne bi šlo glih za zadevo EU kršitev, ne osko prava EU. Recimo nedavna taka zadeva je bila, kjer niso dovolili Slovaki, da pride Orban na obisk ob neki proslavi, ki je bila za zgodovino neka, ki bi kazala na to, da so bili Slovaki pod Mađari in tak, in so nasprotovali in je on potem šel v tožbo v Luksemburg, ne, da se mu omejuje svoboda gibanja. In je bilo potem rečeno, da ta svoboda gibanja, ko imate vsi vi, ne velja za diplomatske. Ne, da on je kot predstavnik države in tak, da je Slovaška zmagala. Ne. Ampak je šlo za pravo EU-sko. Ne. Tukaj je malo bolj nenavadna zadeva, ampak verjamem, da so tam na zunanjem ministrstvu si več podlag našli. Ena od teh je to, da država, ki ne spoštuje mednarodnega prava, sploh članica ne more biti. Ne? Drugo pa, da so vrednote EU tudi vladavina prava. Ne? Nihjer pa zdaj ne piše izredno, države članica mora spoštovati arbitražne odločbe in tak. Ne? Ampak imajo malo ima Slovenija tu podporo, da sem brala, da pač Cerar govoril z Merklovo, veste, ne, takrat, takoj ko je šla Hrvaška v EU, so oni, ali ne takoj malo prej, 3 dni prej sprejeli tisti Lex Perković, ne, ko so enega gospoda zaščitili, ja, pred temi kazenskimi. In tako da malo ima Nemčija, tudi že izkušnje s Hrvati, kazen se znajo zmisliti, ne. Ampak, bomo videli, jaz sem že sodelovala, no, prejšnje leto zdaj, dost v teh kolobocijah okrog Ljubljanske banke, ne, na zunanjem ministrstvu, tam od leta 2014, ko smo zgubili tisto zadevo, smo delali in zakon in tožbo zdaj, ki je pa v Strasburu, ne, Slovenija proti Hrvaški, za LB, ne, ampak nimamo zdaj toliko časa, da bi to, ker je bilo, se mi zdi, to je bila ena taka zadeva, ki jo je slovenska javnost tudi dost premalo poznala. Kaj je dejansko tu bilo, tu pa še celo gospod BMZ reče, da tu pa Hrvati nimajo prav, ne, da je stvar bolj komplicirana, tako da mi smo res potegnili tu kratko, tam smo vse vrčevalce zdaj poplačali, ne, v drugi strani pa LB pa ni kreditov dobil nazaj, ne, in nič ne more, ker tu pa imaš to mednarodno pravo, ne, no, bomo videli, upamo, da bo s tožbo, kaj, ne, ampak je težavna ta tožba, prema imaš, ki je LB, ne, za blokade, za vse to, da nikoli LB ni mogla tožiti, ne, tožena je lahko bila tožiti, pa ni mogla, ko je tožila, so rekli, ne obstajate. Ko je bila pa tožena, pa ja, ne, to pa... Zato pa razumite. Ja. Da, komplicirano, no, sprav to mednarodno pravo države, ko niso čisto enake kot mi, če mi nekaj ne date nazaj, nekega posojila, vam zame televizijo, ne, tu pa ne gre tako, tu pa je bilo, v zgodovini je bil prvi način napoved vojne, ne, to je bil način po mednarodnem pravu, če se države ne razumejo. Izterjava. Ja. Bomo prišli k vam pa vzeli, ne? Bo naši tanki prišli pa bojo. Še kako vprašanje? Sicer pa bi zaokrožili to res, drage naši gostje, danes ste pokazali ono bolj poudarjeno drugo plat, ne raziskovalno, ampak sproščeno pogovor, da smo pravzaprav nekje na eni lahko skoraj da rečem prijateljski ravni. In hvala vam za to, hvala tudi mojim kolegom, Božji Plasti in Milošu, ki so se, vidite, zelo študijsko pripravljali na zadeve. In pa naši kolegici, koordinatorici Bernardi Kores, ki je dejansko vse te dni od dogovarjan do zrežiranja tega dogodka skrbela že 6. leto zapored. Tako da mislim, da smo skupaj, da se vsi strinjate, da smo skupaj preživeli en prijeten večer in jaz bi se vam rada zahvala pri Maji. Moram povedati tudi to, glede na to, da je tu kar nekaj knjižničarjev, da je ta vez med knjižnico, knjigami in njo in nami štrnejša, kot si mislite.
Namreč vas je strle, vsem, ki ste delali strokovne izpite in zgodovino knjižnic in zaščite, veste, da je bil to zelo ugleden bibliotekar Univerzitetne knjižnice Maribor in to je Majin oče. Tako da je Maja povedala, da je povezana s tem, Maja, najlepša hvala. Upam, da se še kdaj srečamo, da bo sporočeno klepetu. So pa tu naše anekdote o knjižnicah, ki bodo verjetno razveselile tudi Vajo, ko bo čas, da boste malo prebrali. Ja. Jani, dobro mi pa nekaj, če maže to, smo pa namerno bomo dodali tudi, ko je bil tu, ne. To je tudi bilo verjetno kako vprašanje na temo 100 sodnijskih čeferinov. On je sicer bolj praktik, ne? Jaz moram povedati, da ko sem v gimnaziji povedala, da imam pravo, napisano pravno fakulteto, je rekla profesorica filozofije. Sam, če boš na faksu, ti drugače nisi. Ja. Ne v praksu, da bi tolkla se. Da sem bila že nekaj na gimnaziji, zdaj je ne dve leti na nek okrogli mizi, pa sem mogla povedati. Profesorce je že pozabila, da mi je rekla. Tako, hvala lepa. Hvala lepa, pa upam res, da se še srečamo. Zdaj pa, glede na to, da sem vas prej predstavila za mizo, vas zdaj povabim še, da nadaljujemo v kozarčku, zdaj bomo vsi bolj sproščeni. Glede na to, da smo tudi kar nekaj slišali o samooskrbi, o lokalni pridelavi, moram reči, da bistvo poskusite lokalno. Lokalna hrana, ki je pridelana pri nas, v ulici Maribora, v ulici. Vsaka država reče, da je najboljši.